Pred nastopom zadnjega pivskega zbora predajam besedo podpredsedniku Zveze pivskih zborov Primorske, gospodu Sašu Prečiču. Izvolite. Spoštovane pevke, pevci in zborovodje, spoštovani obiskovalci, Primorska ponovno poje. Naj pesem zadoni je vodilo letošnje že 53. pevske revije Primorska poje, ki jo skupno organiziramo Zveza pevskih zborov Primorske, Zbori in društva o pomoči Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti na Primorskem, Zveza slovenskih kulturnih društev v Italiji, Zveza slovenske katoliške prosvete Gorica in Zveza cerkvenih pevskih zborov Trst. Primorska poje raste iz preprostosti. Ustrila je iz moči materine besede slovenske. Objela je tisoče src glasbenih ustvarjalcev, poustvarjalcev in mnogo več tistih, ki zgolj prisluhnejo. Tudi zadnji dve leti, ko nam je usodo prejel virus, je revija Primorska poje živela, le da se je odvijala virtualno. Primorska poje prepeva ljudsko, umetniško, borčevsko, sakralno, popularno in mnogo katero drugo pesem. Poje Bogu, naravi, vzdiguje moralo, polni srca z ljubeznijo, nas navdihuje ter daje življenjsko moč. In to počne v vseh jezikih sveta. V največjem pa prisega zvestovo Primorski njenim avtorjem, naši slovenski besedi in našim prijateljskim narodom, s katerimi delimo ta prostor. Prijetno smo bili presenečeni, da se je na letošnjo revijo prijavilo več kot 180 zborov, saj nismo pričakovali, kolikšne odziva pevskih zborov. Da je revija Primorska poje še zelo živa in živahna, pa dokazuje tudi dejstvo, da se je letos pridružilo 17 zborov, ki z nami sodelujejo prvič. V veselje nam je, da danes gostite Primorsko poje v vašem kraju, tu v Šempazu. Od 23. aprila, ko smo v Solkanu imeli otvoritveni koncert, pa vse do 19. junija, to čez dober teden, so odzvanjali, odzvanjajo in bodo še odzvanjali glasovi 184 slovenskih zborov z Primorske, Italije, Hrvaške in Madžarske. Kar 36 revij se odvija širom Primorske v zamejstvu, v Italiji in na Hrvaškem, pa upajmo ga kmalo tudi v Avstriji. Posamezne revije lahko poslušamo v dvoranah, na odprtem in v cerkvah. Hvala organizatorjem današnjega koncerta, ki so Kulturno-prosvetno društvo Lipa Šempas, Zveza kulturnih društev Nova Gorica, območna izpostava Javnega sklada kulturnih dejavnosti Nova Gorica in krajevna skupnost Šempas. Ponosni smo, drage pevke in pevci, zborovodje, organizatori in vsi, ki ste neprecenljiv stebr našega pevskega praznika, da skupaj ustvarjamo 53. revijo Primorska poje. Počaščeni smo, da se v tako burnih letih, ki so za nami, kolesje največje pevske manifestacije ni ustavilo. Z optimizmom, ljubeznijo, veliko mero spoštovanja gledamo v prihodnost, ker se niste vdali in ker z nami ponovno slavite glasbo in petje. Hvala in prisrčno vabljeni na še preostale koncerte 53. Primorska poje, ki se zaključi 19. junija. Naj pesem zadnji. In za konec in vrhunec današnjega večera je na odru z nami tržaški partizanski pevski zbor Pinko Tomažič.
ustanovljen leta 1972 v Bazovici pri Trstu na pobudo bivših partizanov. Glavno poslanstvo zbora je prenašanje izročila NOB in odporniškega gibanja, ohranitev partizanske pesmi ter posredovanje idealov miru, bratstva in enakopravnosti med narodi. Prvi dirigent je bil Oskar Kjuder, ki je vodil zbor 25 let. Z njim je to vlogo prevzela Pija Car, ki zbor vodi še danes. V vseh letih delovanja je zbor imel skoraj 1000 nastopov širom po Italiji, Sloveniji, takratni Jugoslaviji, Avstriji, Grčiji in nekdanji Sovjetski zvezi. Od začetka delovanja do danes se je v zboru zvrstilo več kot 600 članov, tako Slovencev kot Italijanov. V zadnjih letih so se pridružili tudi mladi z obeh strani nekdanje meje. Njihov prihod je zagotovilo, da bodo vrednote živele tudi v prihodnje. Letos pa jim je v ponos, ker obeležujejo 50-letnico ustanovitve zbora. Pod vodstvom. Pod vodstvom zborovodkinje, gospe Pije Car, se nam bodo predstavili z naslednjimi pesmimi. Hej brigade, smrt v brdih, naša pesem in naša svoboda ter ustajenje Primorske. Prisluhnimo jim. Življenje. Potem si še
Takrat je grej do cvera in padel si. Da, padel sredi zme. Po gozdu listje zgrinja se v belo in briše za teboj poslednjo sled. Thank you.
za vas. Komaj so trte v sredine, pobolči vakaci in voda. Komaj so zbrsteli kostani in trave. Je že ne dosta črna, pa smetljivo barvo stanel na tej zemlji, da bi si jo prisvojil. Da bi jo spuštar in zelorjen zaznamoval in jo naredil svojo rast. Gostje, dragi pevci. S tem nastopom zaključujemo 33.
50. revijo Primorske foje v Šumpastu. Hvala za vaš obisk in obrajeno petje. Hkrati pa vas že vnaprej prisrčno vabimo, da se nam v prihodnjem letu pridružite na 54. reviji Primorska foje v Šumpastu. Naj vas le še prisrčno povabim v petek 17. junija v Šumpeter pred Koreninijev dvorec, kjer bo domači mešanje pevski zbor Lepa Šempast nastopil na koncertu Primorske poje. Lahko noč vsem. Preden se razidemo, naj pesem še enkrat zadoni.